Lep pozdrav, sem Miro Cerar in vodim stranko, katere članice in člani kandidiramo na predčasnih državnozborskih volitvah. Danes smo Slovenci spet v prelomnem času in na pomembnem razpotju. Ker smo bili po osamosvojitvi očarani nad našo začetno zgodbo o uspehu, smo postopno pozabili na temeljne vrednote in svoje potenciale. Neodgovorno so jih nadomestile želja pomoči, korupcija, pohlep, kraja in laž. Svetovna ekonomska kriza je bila le sprožilec, ki je razgalil našo krizo vrednot. Tako smo zdaj spet na razpotju. Toda kriza je premagljiva. Le zbrati moramo voljo in pamet, da jo postopno presežemo in iz nje izidemo močnejši in pametnejši. Čas je za nove predstavnike in za drugačno politiko, takšno, ki ji ljudje zaupajo. Smo nova, samostojna in neodvisna stranka, ki prinaša to zaupanje. Ponovnemu uspešnemu delovanju države in k družbeni blagini bomo morali prispevati vsi skupaj in vsak posamično. Slovenci se ne smemo zanašati na druge, pač pa le nase. Le tako lahko ustvarimo razvojno uspešno gospodarsko, socialno in kulturno okolje. Uresničitev pravne države je ena naših prvih in temeljnih nalog. Treba je zmanjšati stopnjo koruptivnosti in uvesti pravičen red. Politika mora postati načrtovanje in udejanjanje dobrega za vse prebivalce Slovenije in ne uresničevanje ozkih zasebnih interesov. Posameznik mora biti svoboden, vendar se mora pri tem zavedati tudi svojih odgovornosti. Odgovornosti do sebe, sočloveka, družbe in okolja. Postati moramo pravičnejša družba. Prav tako moramo zagotavljanje pravic razumeti kot posledico uresničevanja človekovih dolžnosti. Na prvem mestu naj bo ustvarjanje, šele na to dogovarjanje o delitvi ustvarjenega. Pozornost moramo nameniti vsem generacijam, pri zagotavljanju dela pa še posebej mladim in vsem drugim, ki so inovativni in ustvarjalni. Našo usodo moramo zadržati v svojih rokah. Zavedam se, da bodo politična, gospodarska in družbena prenova zahtevni, ampak vem, da zmoremo. Treba je zagotoviti predvidljivo in enostavno poslovno okolje, takšno, ki omogoča odgovorno in uspešno gospodarjenje in trajnostni razvoj. Smo za zdravo podjetnost in ne za izkoriščanje in plenjenje. Javne storitve in javni uslužbenci naj bodo ustrezno nagrajeni. Boljšemu in učinkovitejšemu delu naj sledi ustrezno priznanje in boljše plačilo. Zamisli, pobude in kritike civilne družbe so dragocen vir za usmerjanje družbe in delovanje države. Zato bomo vzajemno sodelovali z državljani in tako še dodatno širili ustvarjalno družbo. Naš cilj so aktivne in ustvarjalne generacije, a ne brez sožitja, solidarnosti in medsebojnega spoštovanja. Doseči moramo zvišanje minimalnih plač in pokojnin ter vsem zagotoviti dostojno življenje. Človekovo dostojanstvo, socialna in ekonomska varnost, strpnost in etičnost so vrednote, ki so in bodo vse skozi vodilo našega delovanja. Krajni čas je, da nas sreča zdrava pamet in da obudimo pozabljene vrednote. Vabimo vas,
da si naš volilni program ogledate na spletni strani naše stranke. Prišel je čas za modrost, pravičnost in razvoj. Za modro Slovenijo. Zahvaljujem se vam za vaš glas na volitvah 13. julija. Hvala za zaupanje. Stranka Mira Cerarja.